Živijo, evo ti, lepo sončno vreme, zunaj je že 20 stopinj in cajt je za menjavo zimskih gum za letne. A se vam je že naredilo kdaj, da ste prišli vulkanizeri pa ste rekli, evo ti, gume so zamenjati, kako so še dodele zimske gume, a kaj, še bodo za eno sezono ali novi več, pa reče, jojo, tudi še bodo za drugo sezono, pa vzemajte letne pa jih date gor. Prije pa tudi primer, ko reče vulkanizer, ali pa tudi, ko se sami odločite, je reče, tole pa novo več za drugo zimo. Kama pa zdaj naredila, ja pa dejmo jih sfudati do konca, a ne? Zdaj pa vsi vemo, da če po zimi nimaš gor zimski gum, pa prije do prometne nesreče, da škoda po kasku zavarovanje ni krita. Kaj pa poleti? Kaj pa poleti, če nimaš gor letni gum, da imaš zimske gume? A je škoda krita ali ni krita? Škoda je krita. Se pravi, zavarovalnica vam bo škodo po kasko ji plačala, tudi če boste po leti furali zimske gume. Pogoj je sam, da imate gor 1,3 mm profila. Tako da, če furate zimske gume po leti, te, kar se tiče varnosti, jaz tu ne bom pometval, kar se pa tiče zavarovalnih pogojev, pa boste škodo dobili plačano. Samo v primeru, da je več kot 1,3 mm profila. Tisti, ki furate zimske gume po leti, bi vam jaz sam nekaj svetoval. Zimske gume so dost mehkejše kot pa letne in je tudi po leti, ki je velika temperatura, se tudi dost hitreje obrabljajo. In kar hitro se zna narediti, da vi pozabite, pa gre pod tist 1,3 mm. In pride do prometne nesreče, manj kot 1,3 mm profila zimske gume, pa bo zavrnito. Tako da bote pozorni tisti, ko furate zimske gume po leti, da spremljate tudi milimetre na gume, da ko pride enkrat čez meje, da zamenjate. Pa ali te dali zimske gume gor, ali te dali letne. Zdaj, jaz sem se odločil, da sem dal gor letne, tetele zimske shranim, profila še je dost, tako da drugo leto še moji furali. Sledelih letnih pa bo brez problema tetele sezono skurali. Ajde, hvala lepa, pa to je to. Ajde, čau.